Pa tak lepo diši po trove. Ja, fej su dobre. Jaki pa te za pomanca je, pa če še malo pred tu bila. Jaki si po bila? Ja na vecej, va pa sam ti rekla. Va pa vidiš, ko sem že gluha. Jaka bomo pa te zadelala, neka se moramo začeti. Kako če bi ono zaplesala, grem jaz kar muziku naštima. Ej, ne čoke, ja imam eno idejo. Ja sem gnes samo pripravljala en pevski zbor, ki skos rastura. Ja, pa znam je bivija še teko bojše. Te pa idemo! Ej, čokta, nekaj smo pozobila. Rokama ku pevski zbor!